Dober dan in dobrodošli na novinarski konferenci po 143. seji vlade. Z nami bosta dve ministrici in minister. Najprej predajam besedo ministrici za pravosodje Andreji Katič. Izvolite. Lep pozdrav. Vlada je potrdila predlog novele zakona o odvzemu premoženja nezakonitega izvora, tako imenovan ZOPNI, in predlaga obravnavo v Državnem zboru po skrajšanem postopku. Obravnavala pa je tudi poročilo medresorske delovne skupine za pripravo predloga prenove ureditve sistema začasnega zavarovanja, odvzema ter hrambe in upravljanja z zaseženim premoženjem. Na ravni delovne skupine je bilo v sladem letu po skoraj 15 letih različnih poskusov oblikovanja sistemskih rešitev dosežen konsenz glede organizacijske umestitve navedenih vsebin, področij ter začrtan okvir normativnega urejanja upravljanja z zaplenjenim premoženjem. ZOPNI je bil sprejet konec leta 2011 na podlagi predloga poslancev, noveliran v letu 2014. V zvezi s posameznimi njegovimi določbami je nastala zdaj že relativno obširna sodna praksa, o ustavnosti je večkrat odločalo tudi Ustavno sodišče. Pobude za spremembe so podali pravosodni deležniki ter tudi omenjena medresorska delovna skupina. Za novelo ZOPNI želimo zagotoviti učinkovitejše postopke odvzema premoženja nezakonitega izvora, okrepiti sodelovanje vseh organov v teh postopkih ter odpraviti pomanjkljivosti oziroma nejasnosti v zakonskih določbah, ki so se pokazale v letih izvajanja ZOPNI v praksi. Dejstvo je, da nezakonito pridobljeno premoženje krepi organizirani kriminal in korupcijo, zato predlog zakona sledi vodilnemu načelu, da nihče ne more obdržati premoženja, ki ga je pridobil na nezakonit način oziroma z nezakonito dejavnostjo. Za učinkovit odvzem premoženja nezakonitega izvora sta ključna njegovo odkritje in zavarovanje v zgodnji fazi postopka. Na podlagi tega je finančna preiskava po ZOPNI, ki je nujni predhodni del pravdnega postopka, najmočnejše orodje, ki ga ima država na voljo za odkrivanje in zavarovanje nezakonitega premoženja. Od obsega finančnih preiskav pa je v nadaljevanju odvisen tudi obseg vloženih tožb za odvzem premoženja nezakonitega izvora in posledično obseg odvzetega nezakonito pridobljenega premoženja. S predlagano novelo se med drugim krepi vloga specializiranega državnega tožilstva ter opušča izključna pristojnost Okrožnega sodišča v Ljubljani. Urejajo se primeri, ko državni tožilec za sprejetje odločitve o uvedbi finančne preiskave predhodno potrebuje dodatna pojasnila in informacije o premoženjskem stanju za presojo glede obstoja razloga za sum, da oseba razpolaga s premoženjem nezakonitega izvora. Redakcijsko se usklajuje poimenovanje posameznih kaznivih dejanj ter minimalno širi katalog s kaznivim dejanjem, povezanim s terorizmom, kot tudi v povezavi s pravico do pitne vode, vpisane v ustavo. Določa se pravna podlaga za sodelovanje članov finančne preiskovalne komisije skupine tudi po formalnem zaključku finančne preiskave in določa se možnost podaljšanja finančne preiskave tako, da skupno podaljšanje finančne preiskave zaradi objektivnih razlogov lahko namesto dosedanjih 6 mesecev traja največ 1 leto. Podaljšuje se rok za vložitev tožbe v primeru, ko je bilo predhodno odrejeno začasno zavarovanje premoženja nezakonitega izvora z dosedanjega 1 meseca na 6 mesecev. Ter, kar je zelo pomembno, določa možnost vložitve tožbenega zahtevka na odvzem nadomestnega premoženja, to je premoženja, ki ustreza vrednosti premoženja nezakonitega izvora oziroma plačilo denarnega zneska, ki ustreza tej vrednosti, tudi v primerih, ko odvzem premoženja nezakonitega izvora ni mogoč zaradi okoliščin, ki so nastale pred vložitvijo tožbe, torej v primerih, ko so premoženje nezakonitega izvora bodisi v celoti porabili, skrili, preusmerili v tujino. Kljub temu, da je bil prvoten predlog znižanja praga za začetek finančne preiskave spuščen na 10 tisoč evrov, v javni razpravi zvišan na 30 tisoč evrov, v medresorskem usklajevanju tega konsenza nismo uspeli doseči, zato obstaja nespremenjen vstopni prag 50 tisoč evrov, a verjamem, da bo to še predmet poglobljene razprave v Državnem zboru. Slovenija mora v nacionalni pravni red do 23. novembra 2026 prenesti tako imenovano direktivo o povrnitvi in odvzemu premoženja, ki predvideva vzpostavitev posebnih organov za odvzem premoženjske koristi, tako imenovan ARO,
organov za upravljanje premoženja, tako imenovan AMO, in vzpostavitev centralnega registra ter tudi statističnega poročanja Evropski komisiji. Vzpostavitev učinkovitega sistema nalaga tudi resolucija o nacionalnem programu preprečevanja in zatiranja kriminalitete za obdobje 2024-2028, izpostavlja pa ga tudi poročilo o ocenjevanju Moneyval že v letu 2017. Medresorska delovna skupina je tako pripravila predlog izhodišč nove ureditve sistema začasnega zavarovanja, odvzema ter hrambe in upravljanja z doseženim premoženjem po zakonu o kazenskem postopku in po zakonu o odvzemu premoženja nezakonitega izvora. V to pa ni zajeto premoženje po davčnih in prekrškovnih postopkih. Vlada je danes nekoliko korigirano gradivo tudi potrdila. Stanje sedaj je takšno, da je hramba in upravljanje začasno zavarovanega premoženja po veljavni ureditvi razpršena med različne deležnike, glede na vrsto postopka in na vrsto premoženja. Govorimo o deležnikih, kot so policija, državna tožilstva, sodišča, SDH, Ministrstvo za finance, FURS, Sklad kmetijskih zemljišč in gozdov, pooblaščeni izvršitelji, zunanji pogodbeni izvajalci in drugi. Po podatkih medresorske delovne skupine je na dan 31.12.2024 skupna ocenjena vrednost premoženja, ki je predmet začasnih zavarovanj v kazenskih postopkih in postopkih odvzema premoženja nezakonitega izvora, v 381 odrejenih zadevah znašala skoraj 233 milijonov, skupna višina premoženjske koristi, v zvezi s katero so bila odrejena, pa 197,5 milijona evrov. Sedanja ureditev ne omogoča natančnega pregleda nad odprtimi postopki, posledično tudi ne omogoča učinkovitega upravljanja in povzroča nepotrebne stroške hrambe, zlasti pri zaseženih premičninah, kot na primer vozila, plovila. Stroški hrambe in upravljanja, ki bremenijo državni proračun za leto 2023, ki izhajajo iz poročil policije, tožilstva in sodišč, znašajo okoli 1,6 milijona evrov. In predlagane rešitve bodo prispevali k večji učinkovitosti odvzema premoženjske koristi in premoženja nezakonitega izvora, s centralizacijo hrambe in upravljanja premoženja, kot na primer motorna vozila, plovila, delovni stroji, prepovedane droge, laboratoriji, oprema za izdelavo prepovedanih drog, zasežene večje količine tobačnih izdelkov, nepremično premoženje, tudi premoženje visoke volatilne vrednosti in podobno, učinkovitemu upravljanju tega premoženja, vključno z vzpostavitvijo centralizirane evidence navedenega premoženja. Za področje dela urada za odvzem premoženjske koristi, ARO, je predlagana umestitev znotraj novega oddelka na Vrhovnem državnem tožilstvu Republike Slovenije. Predvideno naj bi bil to oddelek za mednarodno sodelovanje in odvzem premoženja. Naloge urada za upravljanje premoženja, tako imenovani AMO, pa bi se lahko izvajale v novo ustanovljeni agenciji ali drugi primerni obliki, ki bi upravljala tudi centralno evidenco podatkov. Vlada je danes v okviru razprave dodatno naložila Ministrstvo za pravosodje, da se opravi še dodatna analiza oziroma usklajevanje tudi pri drugih organih, ki niso sodelovali v medresorski delovni skupini, ali bi kateri izmed teh organov ali institucij v celoti prevzel to nalogo. Nikakor pa ne bi bila to policija, tožilstvo ali sodstvo. Nov zakon za področje hrambe in upravljanja začasno zavarovanega premoženja ter ravnanja z odvzetim premoženjem, katerega bomo v javno obravnavo predvidoma posredovali v drugi polovici letošnjega leta, bi tako v začetni fazi na enoten način urejal vsebine, ki se nanašajo na hrambo, upravljanje in ravnanje z začasno zavarovanim, odvzetim in zaseženim premoženjem v kazenskem postopku in v postopku odvzema premoženja nezakonitega izvora. V nadaljevanju pa bi v navedeno ureditev kazalo vključiti tudi prekrškovne postopke. Najlepša hvala, ministrica. Sedaj ste na voljo za vprašanja. Izvolite. Žana Vrtačnik, POP TV, mogoče najprej glede tega vstopnega praga, vi ste ga vendarle izpostavljali kot eno izmed ključnih rešitev te novele. Zakaj je tu prišlo do spremembe? Neuradno naj bi torej finančno ministrstvo bilo tisto, ki je nasprotovalo znižanju tega praga. Kaj so glavni argumenti? Popolnoma jasno je dopisovanje med Ministrstvom za pravosodje in tudi Ministrstvom za finance glede tega. Ministrstvo za finance je sledilo določilom FURS-a, ki pravi, da bi zato,
če bi spustili prag iz 50 tisoč evrov na 30 tisoč evrov, potrebovali dodatne zaposlitve in tudi večji obseg financ za to, ter da bi na koncu dosegli prav nasprotno. Namesto, da bi lahko se poglobljeno lotili finančnih preiskav, bi zaradi tega, ker bi imeli več preiskav, ker bi znižali prag, bilo dosežen nasprotni učinek, da bi v bistvu zaradi večje števila finančnih preiskav imeli vsi zaposleni, ki jih imamo na voljo, preveč dela in da bi tako v bistvu lahko lovili majhne ribe, spustili bi pa velike. Še kakšno? Denis Malačič, Svet na kanalu A. Tudi mene bi zanimalo, se pravi, tudi Vrhovno državno tožilstvo je nasprotovalo, se pravi, znižanju praga in tudi predvsem zaradi tega, ker ne bi to pomenilo potem preveč preiskav, ali kako? Ko smo govorili o prvotnem predlogu, da bi znižali iz 50 na 10 tisoč, so temu nasprotovali tudi deležniki, med njimi Vrhovno državno tožilstvo, okoli 30 tisoč evrov pa smo v bistvu bili nekako poenoteni. Še kakšno vprašanje? Izvolite. Domen Anderle, STA. Mene zanima, kako ocenjujete učinkovitost na področju odvzema premoženja, se pravi nezakonitega premoženja v praksi po desetletju, ko je ZOPNI stopil v veljavo? Ja, če tako na hitro pogledam, bi lahko rekla, da smo vsi kot državljanke in državljani pričakovali bistveno več. Res je, da je Ustavno sodišče vmes razveljavilo eno odločbo in da zaradi tega padlo veliko število primerov, vendar ocenjujem in tudi medresorska delovna skupina, ki je prav tako predlagala te spremembe zakona o odvzemu premoženja nezakonitega izvora, da bo predlagane spremembe tudi lahko pripomogle k učinkovitejšemu in v tem primeru tudi več primerov, da bi ugledalo tako luč sveta potem na sodiščih. Pa če lahko vprašam še zaradi aktualnega primera, v kateri fazi je zakon za zaščito pred slep tožbami. Pač te dni se veliko govori o primeru ljubljanske psihiatrične klinike in N1, če lahko poveste, v kateri fazi je ta zakon. Ja, najprej bi poudarila v zvezi s tem, da se mi zdi popolnoma nesprejemljivo, da se javni denar porablja za tako imenovane slep tožbe. Mi smo lansko leto oktobra kot vlada seznanili se z izhodišči za pripravo zakona. Zakon smo pripravili in je bil v strokovnem usklajevanju in javni razpravi od 11. decembra do 31. januarja. Sedaj na podlagi podanih pripomb, pobud, tudi tistega, kar smo govorili na srečanju z zainteresiranimi deležniki, pripravljamo spremembe in dopolnitve in bomo potem z zakonom nadaljevali. Kljub temu, da je rok za prenos v naš pravni sistem v drugem letu, mi ne bomo čakali in verjamem, da bo ta zakon čim prej ugledal luč sveta v postopku na vladi in potem v državnem zboru. Bi preprečil tak primer kot primer N1 pa UPK, ta zakon? Ne, da bi ga preprečil, da bi bilo rečeno, da je to prepovedano. To so tudi različni novinarji iz različnih medijskih hiš sami izpostavljali. Bo pa nedvoumno pomagal v postopkih, da se čim prej končajo in da tudi nudi neko pomoč vsem tistim, zoper katere so vložene slep tožbe. Hvala lepa. Ni več novinarskih vprašanj. Najlepša hvala, ministrica. Najlepša vam hvala. Ja. Lep dan. Zdaj pa se nam bo pridružil minister za kohezijo in regionalni razvoj Aleksander Jevšek, ki bo predstavil danes sprejete ukrepe za pospešitev koriščenja evropskih sredstev. Minister, dobrodošli in izvolite. Dober dan. Torej, spoštovani, Vlada Republike Slovenije je potrdila ukrepe za pospešitev koriščenja sredstev programa Evropske kohezijske politike za obdobje 2021-2027 v Sloveniji. V tem okviru je potrdila spremembe programa Evropske kohezijske politike 2021-2027 in izdala dopolnjeno uredbo na področju izvajanja Evropske kohezijske politike. Predlog ukrepov je skupaj z resorji pripravilo naše Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj. Pri tem je ključno, da ukrepi niso namenjeni zgolj temu, da Slovenija porabi evropska kohezijska sredstva, temveč sprejeti ukrepi nadgrajujejo program Evropske kohezijske politike 2021-2027 in bodo bistveno prispevali k razvoju Slovenije. Sprejeti so naslednji ukrepi:
uvedba platforme STEP, s čimer bomo 100 milijonov evrov namenili za razvoj ključnih strateških tehnologij za krepitev neodvisnosti gospodarstva. V okviru tega bo velik del sredstev namenjen vrhunski raziskovalni infrastrukturi, ki pospešuje razvojni preboj slovenskega gospodarstva. Nadgradnja železniške postaje Ljubljana, sklop B in C, ki je ocenjena na 205 milijonov evrov. Zmanjšanje poplavne ogroženosti na porečju Savinje, gre za dva ukrepa, ocenjena na približno 32 milijonov evrov, ki bosta pred poplavami zaščitila Laško, Žalec in Celje. Ukrepi za zaščito in reševanje, kar vključuje vzpostavitev Nacionalnega centra civilne zaščite in Centra za protipoplavno zaščito v skupni vrednosti 18,3 milijona evrov. Sofinanciranje projektov na tretji razvojni osi, Sever, Velenje-Slovenj Gradec v višini 44,3 milijona evrov. Zagotovitev dodatnih sredstev v višini 12,1 milijona evrov za nadgradnjo sistema za opozarjanje in osveščanje na vremensko pogojene izredne razmere ter prilagajanje nanje v spremenjenem podnebju, tako imenovanem SOVIR. Nakup javno-raziskovalne opreme v okviru prednostnih mednarodnih projektov na področju raziskovalne infrastrukture, ki imajo ključno vlogo pri zmožnosti ustvarjanja novega znanja in inovacij in so predpogoj za sodelovanje med industrijo in akademijo. Slovensko raziskovalno sfero bomo torej nadgradili zlasti z vrhunsko raziskovalno opremo na področju biomedicine, biotehnologije, kemije, restauratorstva, strukturne biologije in biofizike, ki bo imela pomemben prispevek tudi pri sodelovanju z industrijo. Ocenjena vrednost je 17 milijonov evrov. Celovita obnova objekta Grajska kašča, žitnica, na Ptuju, ki je največja žitnica na Slovenskem. Vrednost projekta je ocenjena na 8 milijonov evrov. Predvidene spremembe programa sem prejšnji teden v Bruslju predstavil tudi novemu komisarju za kohezijo in izvršnemu podpredsedniku Evropske komisije, gospodu Fitu. Komisija jih bo morala namreč še potrditi. Govorili pa smo tudi o prihodnosti kohezije in predlogu Evropske komisije, da bi kohezijska sredstva lahko namenili tudi za reševanje stanovanjske problematike, da bi torej z evropskimi kohezijskimi sredstvi gradili javna najemna stanovanja. Mi ta predlog podpiramo in bomo, ko bomo imeli vse podlage, lahko ponovno spreminjali program Evropske kohezijske politike 2021-2027. Najlepša hvala, minister. Novinarska vprašanja, POP TV. Lepo pozdravljeni. Mene zanima, kaj je z evropskimi sredstvi za kanal C0. Zanima me, kdaj je rok za črpanje in kaj grozi Sloveniji, če do tega roka kanal ne bo končan. Hvala lepa. Torej, kaj je vzrok za to, da gradbeno dovoljenje ni bilo izdano, ta trenutek ne morem komentirati, ker ni to pristojnost našega resorja. Evropska sredstva pa so bila nehana črpana leta 2023, konec leta 2023 in se sedaj kanal C0 gradi z lastnimi sredstvi Mestne občine Ljubljana. Ok, še kakšno vprašanje na to temo? Kanala STA? Ne? Hvala lepa, minister, hvala. Hvala. Lep dan. In še nazadnje se nam bo pridružila ministrica za zdravje Valentina Prevolnik-Rupel, ki bo predstavila sprejeto uredbo o programih in obsegu sredstev za letošnje leto. Izvolite, ministrica, kar stopite. Hvala lepa. Beseda je vaša. Najlepša hvala, lep pozdrav, dober dan. Vlada je na današnji seji torej sprejela uredbo o programih storitev obveznega zdravstvenega zavarovanja, zmogljivostih potrebnih za njegovo izvajanje in obsegu sredstev za leto 2025. Kot veste, uredbo vsako leto sprejmemo in vsako leto uredba določa širitve programov na določenih področjih, opredeljuje način financiranja teh programov in vključuje obveznosti izvajalcev zdravstvene dejavnosti ter Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije v zvezi z izvajanjem storitev, ki so plačane iz sredstev obveznega zdravstvenega zavarovanja. Dodatna sredstva v uredbi za leto 2025 znašajo 91,4 milijone evrov.
Zdaj vam bom predstavila glavne ukrepe, zakaj so namenjena ta sredstva, ne pa vseh, zato ker jih je pač precej. Namenili smo kot prvo dodatna sredstva za terciar 2. Univerzitetnim kliničnim centrom se v okviru financiranja terciara 2 zagotovijo dodatna sredstva v zvezi z težavnostjo obravnav in stalno razpoložljivostjo, se pravi, gre za to, da so bolniki iz cele Slovenije pač glede na svojo zahtevnost oziroma težavnost zdravstvene obravnave premeščeni v Univerzitetni klinični center in sicer gre za zagotavljanje neprekinjenega zdravstvenega varstva za oskrbo teh najtežjih bolnikov iz cele Slovenije. Ta dodatna sredstva za terciar 2 znašajo 31,6 milijona evrov. Potem smo spremenili način financiranja patronažnega zdravstvenega varstva, kjer se bo izvajalcem omogočilo plačilo preseženega programa do 120% pogodbene vrednosti pod pogojem, da mora biti izvedenih 5% preventivnih obravnav. Nadgrajuje se tudi paliativna oskrba otrok in odraslih. Tukaj smo določili bolj natančno, kaj je vsebina obravnave, se pravi tako pri otrocih kot pri odraslih in tudi določili smo, kakšen je tim, se pravi, prilagodili smo sestavo kadra v timu. V programe, ki se plačujejo po realizaciji, smo umestili dodatne programe in sicer gre za programe presejanja novorojencev, za spinalno mišično atrofijo, težke prirojene okvare imunosti, cistično fibrozo in kongenitalno adrenalno hiperplazijo, se pravi, to gre v dejavnosti pediatrija. Potem se zagotovijo pač dodatna sredstva za cepiva, za preglede registriranih športnikov, zdraviliščem za kritje stroškov zahtevnejših zdraviliških zdravljenj. Nekoliko se spremenijo tudi napotitve v program farmacevtskega svetovanja. Farmacevtsko svetovanje veste, da smo imeli že sedaj, vendar se zdaj širi krog, se pravi, poleg tistih, ki jemljajo več zdravil ali imajo težave zaradi zdravil, bodo lahko v program farmacevtskega svetovanja napotene tudi osebe, ki imajo bolezen, ki se slabo odziva na zdravljenje oziroma bodo začele jemati zdravila, ki lahko povzročijo nevarne reakcije z drugimi zdravili. Namenjamo tudi sredstva za delovanje slovenskega registra bolezni srca in ožilja Euroheart in pa namenjajo se tudi dodatna sredstva v višini 200 000 evrov za pilotni projekt vključitve žensk v državni presejalni program DORA v starostni skupini med 45 in 49 let. Poleg tega so pa seveda še drugi programi, kjer smo namenili sredstva za recimo za boljše vrednotenje programov ali za neke širitve programov, materijale, tako na primarni kot na sekundarni ravni za spremembo recimo cen priprave in aplikacije zdravil in tako naprej. Ampak tega je kar precej, tako da ne morem vsakega ukrepa predstaviti. Hvala. Hvala vam. Esta, izvolite. Domna Dalesta, mogoče najprej vprašanje glede terciarja 2, ki ste ga izpostavili. Zanima me, ali gre tukaj predvsem za reševanje likvidnostnih težav obeh UKC-jev, ker te težje bolnike oba UKC-ja že od začetka obravnavata in sta tudi že sedaj nekaj dodatno plačana z tega naslova. Tako je. Gre za to, da je zagotavljanje neprekinjenega zdravstvenega varstva v obeh kliničnih centrih nekoliko drugače kot v ostalih bolnišnicah. Gre za to, da so nekako, če rečemo, končni izvajalec neprekinjenega zdravstvenega varstva in morajo sprejemati vse bolnike na vseh dejavnostih. To pomeni, da recimo pri nekaterih dejavnostih, kjer je bolj malo bolnikov, vendar vse eno mora biti tam prisotna ekipa, je seveda to za klinični center dražje. In zato, medtem ko to v drugih bolnišnicah ni, ker ne zagotavljajo neprekinjenega zdravstvenega varstva na vseh svojih dejavnostih. Zaradi tega imajo povečane stroške, ki sta jih oba klinična centra ocenila in smo zato povečali sredstva terciarja 2.
torej na predlog obeh kliničnih centrov je ta ukrep. Tako je, ja. Je usklajen tudi z ZZZS? Tako je, ja. Je. Mogoče zanima me še glede širitve programov in predvsem timov. Lansko leto recimo je bila ena taka večja širitev na programih fizioterapije, kjer so čakalne dobe še vedno zelo dolge. Se morda tukaj ali pa na katerem drugem področju, kjer so čakalne dobe zelo dolge, obeta kakšna še dodatna krepitev timov? Zdaj, uredba za leto 2025 je samo osnova za leto 2025, zato da lahko, da imajo izvajalci zdravstvenega varstva neko sigurnost v poslovanju oziroma v pristopu, da vejo, kateri programi bodo financirani. Imamo še in smo jo želeli pač sprejeti na vladi čim prej. Seveda pa se načrtujejo številni ukrepi še, nadaljnji recimo na področju prvih pregledov, ki veste, da je bil ukrep, ki je imel zelo pozitivne učinke. In te bomo seveda tako kot lansko leto, če se spomnite, ko je bilo veliko sprememb k uredbi za leto 2024, tudi v letošnjem letu sprejeli številne spremembe uredbe. Mislim, da prvo načrtujemo že v kratkem, kjer bomo tudi določene širitve, boljša vrednotenja pripeljali in tudi določene nadaljne ukrepe, tudi na področju prvih pregledov. Pa še to me zanima, omenili ste, da se pri plačilu po realizaciji dodaja to presejano testiranje novorojenčkov. Je to edini dodaten program, ki se vključuje v plačevanje po realizaciji ali morda še kaj drugega? S to uredbo je samo ta, gre za presejanje, to so redke bolezni, tako da zaenkrat s to uredbo je samo ta. A se mogoče kakšen ukinja, kje je plačevanje po realizaciji? Ne. Lepo pozdravljeni, Šana Vrtačnik, POP TV. Mene pa zanima glede zakona o zdravstveni dejavnosti, še preden bo torej na poslanskih klopeh, je na številne pripombe dala zakonodajno-pravna služba. Zares številne ste si jih že pogledali in ali utegnete slediti tej nekako osrednji pripombi, da bi to veljalo razmisliti, da bi to bil povsem nov zakon, ne pa samo spreminjanje obstoječega. Ja, zakon o zdravstveni dejavnosti, veste, da je vlada že potrdila, zdaj je v državnem zboru. Jaz verjamem, da bo vsebinsko ostal enak in da bo postopek se nadaljeval sprejema tega zakona in jaz mislim, da bo v kratkem času pač v obliki, kot je, v bistvu nadaljeval pot skozi državni zbor. Ne glede na pripombe, ki jih je dala zakonodajno-pravna. Pripombe bomo seveda, jaz jih še nisem uspela v celoti pogledati, ampak seveda jih bojo tako poslanci kot tudi mi proučili v kratkem in bomo videli, kako naprej. Izvolite. Ja, še eno vprašanje, ker je ravno danes tudi seja Univerzitetne psihiatrične klinike Ljubljana, kjer bodo predvidoma imenovali novega direktorja klinike. Me zanima, če se recimo zgodi, prijavil naj bi se tudi zdajšnji direktor Bojan Zalar, če se zgodi, da ga recimo svet izbere, bo vlada dala k njegovemu imenovanju soglasje ali ne, glede na vse preteklo dogajanje. In pa morda še vaš komentar na te slep tožbe proti N1. Ministrica za pravosodje je nekaj minut nazaj rekla, da se ji to ne zdi sprejemljivo, da gre za v bistvu porabo davkoplačevalskega denarja za te namene. Kako vi gledate na to? Jaz se mnenju ministrice tukaj pridružujem. Veste, da je ta vlada že od začetka podpirala svobodo medijev in mediji imajo svojo vlogo. Kar se pa tiče seja se še ni začela, tako da ne vemo, jaz bi raje počakala, da vidimo, kakšna bo odločitev sveta zavoda, pa bomo potem ukrepali dalje. Morda samo še to, ste že uspeli preučiti te dodatne ukrepe oziroma poročilo o njih, ki naj bi vam jih, tako pravijo, poslali z vodstva UPK glede nadzora Urada za nadzor kakovosti in investicije. Tako je, odziv smo dobili, smo pri koncu proučevanja in takoj, ko bomo dokončali te pisne, takoj, ko bomo pripravili odziv, ga bomo poslali svetu zavoda in o tem tudi potem obvestili javnost. Ja, sam trenutek, da dobite mikrofon. Ja.
Denis Malačič, Svet na kanalu A. Če boste tudi pri drugih presejalnih programih sledili, tako kot ste zdaj, se pravi, storili pri Dori, pa tudi recimo, kako je s presejalnim programom Peter, ki letos torej prihaja, oziroma se začenja? Presejalne programe v bistvu uvajamo v pilotni fazi v skladu s stroko, se pravi z nasveti stroke, in tudi sledimo smernicam, se pravi drugih držav oziroma Evropske unije. Veste pa, da smo pri presejalnih programih v Sloveniji precej naprej, smo kot nek vzor drugim državam, ker imamo pač organizirano to na neki sistemski ravni, presejalne programe, ki jih imamo. To pilotno uvajanje, ki je letos za drugo starostno skupino Dora, ko širimo, starost, in pa program Peter sta edina programa, katera bomo pilotno zagnali v letošnjem letu. Seveda pa načrtujemo tudi program Luka, to je presejalni program za pljučnega raka. To je to. Nimamo več vprašanj. Najlepša hvala vsem novinarjem in ministrici, da ste bili z nami. Lep dan, nasvidenje. Hvala lepa.